Rodila sem se 4. septembra 1923 v Brebovnici pri Gorenji vasi. Moram povedati, da sta starša bila zelo skrbna in delovna. Moj oče je veliko delal, ne? Je naredil cesto dol do doline, a nekaj rekel, to je nujno, da se naredi. Tako ne moramo več imeti, kaj je bilo sam prej na takale male potke, čist mat slabe. Ja, in potem so res naredili cesto. Delali jo je 30 delavcev, bila je pa dolga 2 kilometra in tu je prišla dol do doline. Mama je imela že veliko dela, ne, da je za toliko ljudi skuhala. Pol je bila pa ena punca, ki je pri nam služila, tista je pa nosila jaz. Pol je pa enkrat nesla po tisti poti, se je pa lonc prevrnil in se je lepo tisto stresel po bregu. Ja, pa so pa rekli, zaradi tega še ne bo vsega konc, se pa še enkrat speče. Ja, moj oče je pa naredil tudi žago in tis ni bila taka navadna žaga, ne? To je bila taka gajter žaga, ker smo imeli veliko tega lesa, ne? Ta prvo je za svoje, pa je pa tudi drugim kaj razžagal ali pa naredil. In je vse prav prišlo. Jaz bi tako rekla, da je moj oče je bil zelo gospodarsk in je organiziral in tudi delal. Je pa še druga imel, ki so delali, ne, tisti so dobili pa tudi plačo. Moja mama je skrbela za vse, da je bilo kuhan, opran, vse v redu. In vsi so bili pogoščeni, tako rekoč s tem. Mislim pa, da včasih se je pa tudi malo razjezila. Osnovno šolo sem začela hoditi zelo mlada. Sem imela komaj 6 let. Mama je rekla, kar ne gre, da bo prej delala. Jaz sem pa pol tam hodila. In pol enkrat je pa med tem časom, ki smo imeli pouk, je pa toliko snega zapadlo, da sploh nisem mogla priti domu sama. Pa je pa mama poslala enega, ki je pri nam služil, da me je prišel iskat in me je lepo nesel domu. Šola v Lučnjah je bila prav znana po lepopisju, zato ker nas je učitelj učil, pa je rekel, debelo gor, tanko dol. Ja, in tako smo potem tudi delali. Jaz sem zmeraj se zelo potrudila, da sem lepo napisala. Velikrat sem dobila, če rečem, da sem zmeraj dobila odlično oceno, no. Moja mama je zelo skrbela, da smo bili lepo oblečeni. Vsi smo bili dostojno oblečeni, čeprav tiste čase ni bilo tako, kot je zdaj, ne, ko vsega ponujajo, tam pa ni bilo. Smo ho prav prišparat, no, nekako, da si tisto dobil. Stara mama, koliko je bila pridna, tista je zjutraj ob 4 je vstala, je peljala ovce paske, imela svoje ovce, pol odkole po 7. uri, okrog pol 8. je tiste ovce dan prnala, pol je pa pojedla, pol pa hitro na pole. Pol je pa cel dopolne tam delala,
In ponavadi sem tudi jaz šla z njo, no, še taka mehna. A smo kaj pobirale? Kar je bilo treba, to smo pa delale. Ja, če je bilo kakšen zaključek kakšnega večjega dela, smo pa res se malo skup zbrali, pa se je poveselila, ne. Tako smo zmeram, da smo za te velike praznike, a ne, da smo imeli recimo kakšno boljšo hrano. Mama je spekla celo cvirkovco. A veš, to je tisto, ki kruh lahko je bil, ali pa tudi, če ni čist bil. Notar je so pa ocvirke in tisto imaš čebulco, pa je prav, tisto je prav dober. Posebno, da kadar je toplo. Jaz sem slišal, daj pa ti povej, da je ata včeraj plačal, če so nasmukale borovnico, da je pa šnopc kuhal. A veš, ona je imela perešeto tam pa to, kaj reci. Sam nekdo je pa rekel, da je pa nič plačal. Reci mi, a zdobila kakšne... Kakšne znak. Ja, valuto. Takratno. Ne vem, sam tu vem, pa že ni bilo nič. Nasmukali 40 mirnkov borovnic. Jeste, kaj je to? En mirnk je pa 29 litrov, ali se vidi. No, no, no. Tako. 40 mirnkov borovnic. Imela sem več bratov in sester. Med sabo so se lepo razumeli. Kadar smo se srečali, smo bili zmeraj veseli, da smo spet skupaj. Moja mama je imela rajci nove. Rekla je, če je kolikaj fantinčk, je vreden skinčk, bab je pa sto, da vinarja po. Tukaj sem bila jaz doma, a vidite, kako je lepo. Ja, koliko sončnice letos cvetijo, mami, a jih vidiš? Vidim. Marija, koliko so lete, a ne? Poglej, pa vsake je drugačna, te so rjave. A ja, se res, te so pa prav posebne. Poglej. Te so rumene noter, a vidiš? One so pa skor črne. One so pa črne noter, a ne? To se pravi, da so dveh, treh sort. Treh sort, saj. Jaz sem dolg časa delala doma na kmetiji, pa sem pa enkrat rekla mami, ja, jaz pa tudi ne mogla zmeram tle delati. Sem rekla, da ta mlada pride pa čist za odveč, a ne kar je tudi res. Ja, potem šla pa jaz še malo v ene tečaje, da sem še še toliko izobrazila, da sem pa lahko delala na občini. Enkrat sem šla v službeno v Kranj, ker pa za nazaj, za domov ni bilo nobena prevoza, so pa poklicali in potem je pa javil moj bodoči mož, Vidmar Ignac. In z njemu sem se potem peljala v prikolici domov. Pripeljal me je domov, pa je pa še večkrat prišel. Ja, in pol moj oče je pa rekel, da se mu zdi, da je kar v redu, da se lahko poročim z njemu. Če se poroči s kakšen takim navaden človekom, a ne, a ne moreš vzeti, kamor bi hotel v združbo. Je rekel,
z njemu boš pa šla lahko vsod, sej krojaški mojster, je pa zmeram lepo obličen. Ja, imela so pol krojaško delanca in jaz sem tudi njemu pomagala. Ta glavne stvari, seveda je delala pomočnica, jaz sem pa drugega tudi toliko naredila, da je mož rekel, toliko narediš, kakor ena pomočnica, sem rekla, ja, naredim že, ampak čista glavno pa naredi pomočnica, a ne, pa tako je bilo tudi res, a ne. Stranke je pa veliko prišlo. Včasih jih je bilo kar naenkrat enih 10-15, pa so tam čakali, da bojo prišli na vrsto. Mož je bil zelo dober krojač, oblekel je vse, profesorje, zdravnike, tako bi rekla vse ta visoke ljudi. To se pa tudi spomnim, do svojih delavcev je bil tudi strog, strog je bil zato, da so tu dobro delala, ne? Zato je bil strog. Ja, otroke sem pa tako merkala, da smo zakurili peč, a ne, na peč je bilo toplo, pa so bili na peč. Pa so se tam grili. Veliko smo imeli dela, povsod, v delavnici, pa tudi zunaj. Jaz sem imela tudi še skrbi za družino, ne, za otroke. In pa še v delavnici sem pomagala. Kadar so prišli pa prazniki, je pa vsak nekaj pomahal in smo se tudi skupaj usedli in se poveselili. Ja, mi smo imeli več avtomobilov, ati se je tako rad z avtom pelil in smo šli večkrat v njegov rojstni kraj na Dolenjsko. Na obisk smo šli tudi k tetam v Avstrijo. Družina se je večala in na zadnje nas je bilo že kar enih 7, da bi se je pelala, ne. Ampak to pa ni šlo. Pa smo pa po 2, po 3, pa smo imeli pa enega pa še v prtlažniku. Takrat, ko smo šli gor v Avstrijo, je ati bil tudi tak gospodar, da je pol tudi kaj domov pripeljal, kaj tada, recimo, pripeljali smo pralni stroj za staro mamo. Na carini smo imeli problemov, kaj carinik videl, koliko je otrok, je mislil, ah, kar pejte. Tako zamahnil z rokov, pa smo šli. Mami, kaj pa tele cinje, so ti kaj všeč? Ja, meni se pa cinje zelo lepe zdijo. Pa dej so se že tako razcvetile. Da so kar rušne. Kar hrmički so, ne? Ja, kar hrmički so. Kjera barva ti je pa najbolj všeč v drožci, v telih? Najbolj všeč mi je tale. A bova dale v vazo? Deva. Deva v vazo. Meni je prav lepo, če so drožce v vazo. V družin se je nama rodil 7 otrok. Ta prva je bila Tatjana. Takrat ati ni bil nečko vesel. Je rekel, ja, jih bomo pa kar v štan dajali. Čez en dober let se je pa rodil Darko, je bil pa zelo vesel. Od vesela je kar skakal. Lepo je bila pa še Melita. Je tudi
tako mislila, ne, ta pa kaj pomagala v družin. Pa je bil pa Ihor, Ihor je bil pa tudi prav priden. Tiste pa vse, ki sem šla jaz, potem, ki je to izrasel, sem šla pa v Iskro na govorilne ure, pa je pa rekla tista profesorca, ki je imela za slovenščino. Ja, slovenščina vše mohu mal bel se poglobiti. Se pa hitro ono glasi za matematiko in rekla, koliko je pa za matko pridno, pa je bilo pa ona čistih, pa ni bilo nič več treba. Ja, Darja je bila, Darjo je ati je mu res zelo rad. Pri kosilu je Darja zmeraj sedela zrav natka. Pa smo imeli pa še ščerko Mirjano, tista je pa se že vadila klavir igrat. Nace bi pa lahko rekla, da bi bil tak živahen, da je tudi malo nagajal. Za druge sem hodila sama na govorilne, takrat za Naceta sva šla pa oba. Zatkam. Mož je imel iz prvega zakona tudi ščerko Marijo, ki jo imam zelo rada. Veliko krat pride k meni in mi pomaga. Otroci so šli radi tudi po svetu in so zmeraj kakšno kartico pelali. Recimo Darko je bil v Parizu, pa je mi takole napisal, draga mami, vse najboljše za tvoj god, rad te imam, Darko. Pariz, 12. september, 1976. In sem bila prav vesela sem bila, ja. Ja, imela sem veliko družino, veliko je bilo dela in skrbi, ampak zdaj so pa vsi pridni in pošteni in sem jih vesela in želim, da taki tudi ostanejo.